Dame in gospodje, reporter Milan sem na sledi resnice. Velika težava za stanovalce na Pobreški cesti v Mariboru je nelegalna, bi lahko rekli, divja deponija železa. Nekateri pač tam zbirajo staro železo, ki ga potem prodajo surovini za 5 do 14 dolarjev za kilogram, odvisno seveda od kvalitete. To pa seveda zelo, zelo jezi tam stanovalce in zato nas je danes obiskal eden izmed stanovalcev. Dobar dan, z nami je torej gospod Plajber. Dobar dan, gospod Plajber. Zelo vas moti ta kup železa tam, ne? Koga ne imotlo, mi vi povejte. Mi imamo froce not zaprte zadnje dni. Vete, kakaj nevarnost je to? Prišel pa je toti inšpektor iz avta ven pogledal, sploh ven iz stopo, ker se vredno bal, da jim kaki žebl gor do ne vem kam potisnilo, pa je napisal, da to niso nevarni odpadki. Jaz za nekaj povem, toti ljudi, kaj te odpadke tu zbirajo, pa jih pol dalje tržijo. To je sploh tu niso. Tudi imajo tu par sorodnikov od Čelofigovih, tudi neki sorodniki so vse se meni, ker to plac dali za zelezo, vidite kaj kup je. To je neposredna nevarnost. Otroci se skozi pihalnike si žeble spuščajo, mi smo si papirčke v ustih zrojali, oni pa vse žeble delajo. Žebli, nevarni osti, predmeti, kaj hočete tu? To je neposredna nevarnost. Ja, ampak vseeno, koliko imam jaz tu, podatke pravijo, da zbirati železo je zbirati komunalne odpadke, komunalni odpadki pa so tisti, ki nastajajo v gospodinstvih, ne? Čude, jaz znam, ki se zato vi bom potegnil. Samo toti jaz jih imenujem železkari, ko sploh niso tu, zakaj si tu nas zbrali, vam lahko nekaj povem. Čude, tu imam gospa Magda, je 70 let stara, pa ima pudla malo manj starega, črnega. Zdaj, če šla mimo tam in tu noter mora biti nekaj magnetno, še neka nevarnost, da je pudla 3 metre potegnilo zraven pa njo tudi, ker je imela kratko lajno. Pol češ 3-4 ure je prevlekla pudla pa še neki kos sladilnika zraven, da je tako ružilo po ulici. S njega spol pudla rešil. Vse kaj je to normalno, zdaj morajo ljudi trpeti zaradi starega železa, ali pa od sosede, od krančke mali tudi. Prišel domov pa se zvijo 2 uri, ni povedal, kaj mu je sem pa tja. Te moja stara rekla, ko tak za vse reče, če ti je kaj odvajalni, čajmo, daj. Hvala Bogu, da je to rekla. Drugi jutro smo vprašali, kak je mali dobro. Gospa Krenc najdla od bicikla amortizer v blatu. Šel kakat. Ja, pretresljivo, gospod Plajber, ampak niti estetsko, ni to pa se moram jaz strinjati, ne. Čute, vam gre malo na smeh, ne. So zemiste, si vi, ko se starejši. Da od avta amortizer morate zdaj vun spraviti. Mislim, ko ste večji tudi, ne? Aba da, ne, to ni hec vam, jaz nekaj povem. Jaz sem videl po noči vim pižmo, kak se derejo, ko si to te špene vlačijo, ko si gnezdo nekaj delajo. To bote rekli, da je tudi vredo. In to noben, oni pa prije pa reče, odpadki niso sporni. Ja, te pa ne imajo na njegovem dvorišču. Ja, in kje vidite, zdaj rešite oziroma kaj boste stanovalci naredili? Mi bomo straže postavili. Za vsaki koš železa bomo, ne vem, začeli mu prste sekat, ker to ni, na besedo ni nič, ker nam samo gor prste kažejo, jaz ko se kaj zaderem in samo prste vsi pokažejo, pa se smejo. Zdaj smo rekli lepo mačete, Krajnc bo v kovači mačete narejo, jaz jih bom na brusu doma na mašini, pa jaz videl, kdo šel prst. Prvo prste, pol pa noge. Zob za zob, pa tak dalje. To je bila še ena resnica, dame in gospodje, do naslednjič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu.